Е, то помин да кај ти придеш к нама, па? Не, то помин да се целам. I seem to let it eat me up. You influence my frame of mind. My heart is stuck in a loop of your rhythm and rhyme. I try to replace you with something new. Whilst my body dries, heartbreak all on the ground. Dancing about the idea of you. Glavnem, evo, danes je sobota in si jo nadaljujeva te najne vikend izlete po Sloveniji, tako da danes je šla v Postojnsko jamo in v bistvu sem imela ful dobro. Tako da na prvem bledu od prejšnjega tedna je tukaj, se mi zdi, pisem, karta ni glih najbolj poceno, ampak se splače pač investirati in si iti pogledati v Postojnsko jamo, ki je ful, ful lepo. Spok za otroke do 5 let je za ston oziroma tiste 1 euro zarovanja. In zdaj bo gospodična še šopke navrala za mamico. Je tako? Kaj ti je pa najbolj všeč v Postojnski jami? Dež. Dež? Kakšen dež? Je on, kaj mi je padl. A kapeljce misliš, one, kaj padajo z unih kapnikov? Ja. Kaj pa vlak? Vlak tudi. No. Kam gre pa drug teden? Vlak tudi drug teden v Postojnsko jamo. Ne, mora več enkrat. Drug teden greva nekam drugam misliti. Aj prav? Greva na morje malo pogled. Ja, na morje. Lahko greva na morje, ja. Dejansko je ljušten to, kar si je ne spi več in res lahko vsak vikend greva neka malo caj zase. In v bistvu še mečken pogledava Slovenijo, tako malo. Jaz vem puti. Kam greš ti spredaj? Jaz vem, tako da, ej, imam se ful lepo, res. Kaj pa na redu, tati, za taja? Evo je tudi to. Kaj se hodil? Je zapad tega jajčka. Taj, kakšen ga zajtrka tati dela za tebe? Kakšen ga bi ti? Jo živjo, falotko moj. Taki ga, le, jajčka. Pošči ga ga jajčka. A si že ti včeraj spet sama spacija? Pa ti si carica Marica? Pa kaj dobiš v ponedeljek, kaj greva iskat? Pojtrica. Tako. Podelji, tako se ima treba piti. In jaz sem razmišljala, zdaj Jani neki, ne? Kaj? Tista posla bo mogla iti ven in bo mogla iti cije pojstrica. Mami, papala. Tudi mami papala, ne bo mami zdaj papala jajčka. Ta velika, je to pomeni, da kaj ti prideš k nama, ali pa? Ne, to pomeni, da se celo. Ne, da res razmišljam. Ja, da se mi se celo. Iz kje, Jani, daj, a lahko prosim te, zdaj res se pogovarjava. Ali pa greš na tla spati. Ja. No, vidiš. Tako, Vaj. Bravo, Sija. Lahko pa tipi. Lahko za tatija tipi kupimo, ali pa ono blazino mu da. Pa dormejo mu nam blazino, napihnemo tatijo na tla. Sija, bo še enega jajčka? Ja. Ja, kako si brina. Za ljubka daj. Ljubčka dam, ti dam ljubčka, daj. A je ljubčka, ne ljubčka? Tukaj naj, kolej. A si ti kar imam zmisele besedilo zdaj? A je šelov? Češe, a ka urure. Ljubica greva v kino, kaj greva gledat? Čudežni park. Čudežni park, risanko, misliš, da je dobra? Ja. Kako se žegna jajčka, si me vprašala? Ja. Najprej bova doma pobarvale. V roza, okej. Ja. A bova dali kakšne nalepke gor? Ja. Ja. No, in potem bomo jajčka spakirali v košarico oziroma v tvojega cekrčka. Pa zdravo bova dale šunko, pa hren, pa potičko, pa kruh po majonezo. Mami ponavali, da se vem, da se to ne da, ampak jaz to vse nesem žegat. In pol bova mi dve to nesle v cirku skupaj. Ja. Have you ever been to the eye of time? That's where you can become a child again. What if you could go back in your past? Will you do the same? Will you change nothing at all? What if we say we can do it all again?
Would you like to take that ride again? Glavna saga s temi našimi postlami pa spanjem otrok in podobno, v bistvu se po moje počas zaključuje, tako da zdaj končno si ja sadnje tri dni spi sama. Tako da smo se zdaj odločili, da bomo prevlekali tole postlo, ki imamo že nekaj časa rezervirano pri malih zakladih. In bomo namontirali tlele dol, ki so zdaj te igrače bomo predstavili nekam drugam, valjda. Potem je pa ta postla, ki je tle, bo zdaj ostala še ne 3-4 dni tukaj noter, tukaj gdje svidim, kako bo si ja spala zdaj sama. Pa gre pa ta postla staršem od Teje, zato ko bo tam v bistvu potem ta postla za Sijo. Tukaj pride pa v bistvu še ena postla, ki bo malenko srečja kot ta. In potem se bo Sija preselila v uno večjo postlo in naj se bo preselila pa v to majhno postlo, ki bo redi, da bo šel sam spati. Tako da upam, da nekako čez ene par mesecev, 2-3, bo končen koncu vsega tega in bo v bistvu Teja lahko sama tam naspala in bo šli jutro sami spati, tako kot gre zdaj Sija. Tako da edina stvar, ki me loči tega, je to, da se stavim postlo. Zdaj moram pa jaz to sestaviti, nič ne kaj navodila. Dejansko so slovenska navodila in v bistvu je celo tako, da je na škatli napisan, da je celotna postla proizvedena v Sloveniji, tako da je pač to dejansko slovenski produkt. Ful je malo šraufov, no tako, lej se ne par šraufov je za sestaviti, tako da po moje, da bi mogli biti to hitro narejeno. A sem te lepo naredil? A? Kriš probat? No, pa idi. Sem ti pa postelino. Ja, zdaj bo tati obleko to, ko smo malih zakladih zdaj še postelino vzeli. No, glavno, zdaj smo se pelali iz malih zakladov, je bilo koliko, ne vem, 15 minut v avtu? Ne, bo kar malo več. 20, 25 minut in zdaj se je kada 3 ure, zoka s teta sta, tako lajk. Papa, diga! Ne vem, kada sta se zarotila prod nama, res? Ne vem, kaj je pora nas. Bankam. O, gospodična! Bankaš! Kaj? Bo sta vidva skupaj tukaj pankala? Ne! Ne, se to je tvoja posteljica. To je zdaj tvoja, pa kaj boš pa prirasla, pa to je zdaj naja posteljica, je prav? Tako. No, gremo zdaj pa dati še posteljino na razrihtov, pa zdaj bo pa tukaj le pravljico brala, je prav? Ne zdaj plezat.